Torej, pozdravljeni na današnjem dogodku, spoštovane gospe, gospodje, spoštovane ekscelence, prisrčno pozdravljeni na letošnjem prvem srečanju Slovenskega društva za mednarodne odnose. In sicer bo danes tekla razprava o jedrski energiji, ki v veliki meri določa tudi mednarodna razmerja. O jedrski energiji se veliko piše, pri nas še posebej po preklicu referenduma o gradnji JEK2. Gre za vir energije, ki vzbuja zaskrbljenost ljudi, verjetno predvsem zaradi strahu, da bi lahko šlo kaj narobe pri ravnanju z jedrskimi napravami ali objekti. Pa naj si gre za jedrske elektrarne ali atomske bombe, ali pa naprave v drugih uporabah, predvsem za znanstvene in raziskovalne namene. Naš današnji gost je magister Miroslav Gregorič. Vsi ga poznamo, najmanj po njegovih pogostih nastopih na TV. Danes bo nastopal tudi v Tarči na televiziji. On je vrhunski poznavalec in strokovnjak za jedrsko energijo. Navedene dileme in dvome okoli jedrske energije nam bo nedvomno bolj poglobljeno pojasnil. Razpravo bom povezoval Marjan Šetinc, predsednik Slovenskega društva za mednarodne odnose. Preden pa predam besedo gostu, si bom dovolil kratek uvod tudi z nekaj podatki o jedrski energiji. Ne glede na razne pomisleke, ki spremljajo uporabo jedrske energije, se je ta izkazala za izjemno uporabno, tako v miroljubne namene, pa tudi za vojaške namene. 40 držav na svetu ima jedrske reaktorje za proizvodnjo električne energije. Skupno 449 reaktorjev in 50 reaktorjev pa je trenutno v izgradnji, od tega 25 na Kitajskem. Največ operativnih reaktorjev imajo ZDA, sledita Kitajska in Francija, po 56 reaktorji, Rusija 36, Japonska 33 in tako naprej. No, Slovenija je z nuklearno elektrarno Krško na 2 milijona prebivalcev, pa 2,1 milijon prebivalcev, ena najbolj jedrskih držav na svetu, torej za Francijo, Češko, Švedsko, Slovaško in Finsko. Precej držav ima raziskovalne jedrske reaktorje. Na svetu obstaja, pa je tako kažejo podatki, okoli 820 reaktorjev za poskuse in raziskave. Od tega jih je več kot 300 v ZDA in 120 v Ruski federaciji. Po podatkih držav za leto 2020, kolikor sem lahko našel. Ni mogoče povsem ločiti percepcije ogroženosti strani jedrske energije, namenjene miroljubni uporabi, od ogroženosti z jedrskim orožjem. Hirošima in Nagasaki sta pokazala, da je jedrsko orožje resnična nevarnost. Strah pred uporabo jedrskega orožja je realen, resničen. Černobil in Fukušima sta imela in še imata močan psihološki učinek in nezaupanje do gradnje jedrskih elektrarn. Tudi grožnje z jedrskim orožjem strani Rusije v Ukrajini povzročajo zaskrbljenost širše javnosti tudi pri nas. ZDA imajo, oziroma razpolagajo s 66 podmornicami, ki jih poganjajo nuklearni reaktorji. Ruska federacija jih ima 31, Kitajska 12, Velika Britanija 10, Francija 9 in Indija 2.
Večina teh je opremljena tudi z jedrskimi balističnimi raketami. Kot smo lahko spremljali nedavno, par let nazaj, spor med Francijo in ZDA, kdo bo dobavil jedrske podmornice v Avstraliji, tako da bo tudi Avstralija postala država z podmornice na jedrskih podmornicah. Torej, jedrsko oborožene države so ZDA, Ruska federacija, Kitajska, Indija, Pakistan, Velika Britanija, Francija, Severna Koreja in Izrael. Okoli Izraela se naprej špekulira, in to točno ni, bo verjetno morda več vedel povedati naš gost. The Stockholm International Peace Research Institute, tako vsi poznamo ga pod to kratico, je za 2023 ocenjeval, da je skupno število jedrskih konic, ki jih posedujejo jedrske države, doseglo številko 12.500. Večina jih je sicer uskladiščenih. Toda skoraj 4.000 je nameščenih na rakete, 2.000 predvsem ruskih in ZDA, pa so v visoki pripravljenosti. Torej, z jedrsko energijo se ukvarjata v grobem dve mednarodni organizaciji. Mednarodna, torej Meddržavna agencija za jedrsko energijo, IAEA, International Atomic Energy Agency na Dunaju. Ta deluje pod okriljem Združenih narodov. Je bila ustanovljena kot avtonomna organizacija že leta 1957 z namenom širjenja zamisli o miroljubni rabi jedrske energije in neširjenju jedrskega orožja. Tudi o tem nam bo naš gost veliko lahko povedal. Torej, druga organizacija, ki pokriva jedrsko področje, je World Nuclear Association, Svetovna jedrska asociacija, ki združuje podjetja, oziroma proizvajalce jedrske opreme. Tu ne sodeluje nobeno slovensko podjetje, gre za organizacijo, ki ni pod okriljem Združenih narodov, je neodvisna, združuje proizvajalce in prodajalce nuklearnih reaktorjev in opreme in podjetja, ki se ukvarjajo s pridobivanjem urana. Torej, kaj se dogaja z uporabo jedrske energije? Je jedrska energija v zatonu? Zakaj se sprašuje javnost o gradnji reaktorjev? Kako je to v svetu? Je jedrska energija prihodnost? Zakaj je Nemčija ustavila reaktorje? V Avstriji, kot vemo, že davno zgrajenega reaktorja nikoli niso zagnali. O vlogi jedrske energije v mednarodnih odnosih pa bomo govorili v razpravi še več. Magister Gregorič že dolga leta sodeluje v telesih IAEA, torej Mednarodne agencije za jedrsko energijo. Kot vrhunski strokovnjak za jedrsko energijo sodeluje oziroma je sodeloval tudi pri konstrukciji jedrskega reaktorja na Hrvaškem v Prevlaki. Že desetletja spremlja dogajanja povezana z jedrsko energijo po svetu. Ni dvoma, da je več kot kvalificiran, da nam predstavi stanje na področju uporabe jedrske energije in nekaj besed o njeni prihodnosti, in po predstavitvi bo zagotovo voljano odgovoriti na mnoga vprašanja nas tukaj prisotnih. Torej, gospod Gregorič, beseda je vaša. Najlepša hvala, gospod Šetinc, za tale uvod. Najlepša hvala za obisk. Jaz se že veselim ne toliko predavanja, ampak vprašanj
ki se bodo potem rodila. En slajd imam na jedrsko orožje, drugače je to namenjeno miroljubni uporabi, ampak samo to bi dodal, da lahko rečemo, da smo srečni, da ne živimo več v letu 86, ko je bilo na svetu 70 tisoč jedrskega orožja, kosov. Skupaj je bilo do zdaj na svetu izdelanih 140 tisoč jedrskega orožja, ampak so jih reciklirali, no in zdaj smo pa na 12.500. Torej, to bi lahko rekli, da je pozitivni trend, ki se je pa žal ustavil in ne gre naprej. Ampak da začnem z mojim predavanjem, ki ima mogoče, ne vem, provokativni naslov, Miti jedrske energije. Jaz sem hotel osvetliti dejstvo, da ob tem, ko imamo že 5. revizijo nacionalnega energetsko-podnebnega načrta in ko je neslavno propadel referendum in hitro, brzinsko odločanje o gradnji nove jedrske elektrarne, da je se dobro vprašati, ali smo imeli dovolj podatkov, ali imamo danes dovolj podatkov in seveda po trditvah zagovornikov jedrske energije in po trditvah GEN, seveda smo imeli dovolj podatkov. No? V tem mogoče mojem predavanju boste videli, da mogoče pa temu ni tako. Prvi mit, ki bi ga hotel reči, in to je na slajdu 3, več energije pomeni večji GDP. Ja, to je verjetno res, ampak mi moramo gledati na vzdržnost in kam gre ta svet, ki bo iz 8,2 milijarde prebivalcev, ki jih je zdaj, verjetno do leta 2050, pa z ničnim prispevkom Slovenije, bil na 10 milijardah. In lahko pogledamo, da smo v zadnjih 220 letih, da je poskočila poraba primarne energije iz 5,6 na 183 tisoč teravatnih ur. Da vam kaj primerjava se recimo električne energije v Sloveniji porabimo nekje 14 teravatnih ur na leto. Tle govorimo pa 183 tisoč teravatnih ur na svetu. In ta graf na sliki 3 kaže, da gremo takole gor, še malo pa se bomo obrnili. Ne? Moje vprašanje je to vzdržno. Drugo je, recimo, če pogledamo, kam ta svet drvi, je na slajdu 4, kako smo prišli v 70 letih iz 189 ton železa, surovega železa proizvodne, na 2 milijarde ton. Od tega samo Kitajska 1,1 milijarda ton. Mislim, a je to vzdržno? A imamo te resurse? Ne? Potem recimo na strani 5 vidite cement. Tle se je sreč mečken ustalil, ampak še zmeri smo v 30 letih prišli iz 1,4 milijarde ton na 4 milijarde ton. Podobno, če pogledamo plastika na naslednji diagramu 5, tudi narašča. Zdaj smo že na 400 milijonov ton in vemo, kaj ta plastika pomeni, ker ta plastika večino te plastike konča v mikroplastiki, ki pride ne samo v škrge rib, ampak še mnogo, mnogo dlje. No, in pol, naslednja stvar je izjemne, nore razlike v porabi primarne energije na svetu, na prebivalca na leto. In tle imate recimo Kuvajt, oni ležijo na nafti, ne? 227 megavatnih ur na leto. Islandija 167, Norveška 101, Nemčija 41, Slovenija, to sem dal za primerjavo Slovenija, da se vidi, da mi sploh nismo toliko slabi, ne? Ampak na drugi strani, torej te imajo vse, ne? Mi imamo vse. Na drugi strani je pa Centralna Afriška republika, ima pa 268 kilovatov. To pomeni 1000-krat manj od unih gor, ne? Pa Somalija 217, da je to vzdržno. No, pol je bila omenjena že prej gostota jedrskih elektrarn. Lahko bi tudi to bil recimo eno merilo, ne? In zdaj največjo gostoto je imela
to so v bistvu številke v preteklosti, je imela Švedska 1,5 reaktorja na milijon, ali oni so imeli 12 reaktorjev, takrat, ko so imeli 8 milijonov prebivalcev. Francija ima enega na milijon, 56 reaktorjev za takrat, ko so imeli 56, ZDA so imele 0,5, ko so imele 112 reaktorjev za takrat, ko so bile 225 milijonov in Slovenija je imela enega za 2 milijona. Ne? Ampak zdaj, to je vse fajn. Ne? Ampak če bi to ekstrapolirali, potem bi rabili, če bi hoteli imeti tako gostoto v Indiji, bi Indija danes rabila 1500 jedrskih elektrarn, Kitajska samo 1400, cel svet pa 8200. A je to vzdržno? A imamo toliko ljudi? A imamo toliko železa? A imamo toliko urana? Mislim, a je to vzdržno? Naslednjo. Na svetu imamo, ne da so elektrarne, tle moram popraviti gospoda Šetinca, na svetu so jedrske elektrarne trenutno v 33 državah, v 160 pa ne, pa tudi nekako preživijo, razen Somalija pa Čad pa une. Ne? Ampak, in še ena stvar, ne? Če bi Slovenija zdajle začela graditi novo jedrsko elektrarno, je to enako, kot bi Amerika začela, ZDA, začela graditi 165 ali pa Kitajska 700. Pa se pa vprašamo, ja zakaj hudiča pa ne gradijo? Ampak za Ameriko razumem, ker pri njih je business first, ne? In tam Kyoto pa kopi, pa to je čisto vse. Važno je, da imajo oni energijo, pa ni važno, od kje pride. Če je stranski produkt CO2, je pač stranski produkt CO2. Če je stranski produkt vrtanja v škrilavce ali v kjerekoli peščenjake, zato da se dobi ven metan, pa da se pri tem uniči podtalnica, to je kolateralna škoda, pač gremo dalje. No, potem, to je s tem končan s prvim mitom. Drugi mit. Po COP28 bomo delež jedrske energije do leta 2050 potrojili. In to je zaveza, nuclear pledge, so rekli. John Kerry je z enim papirjem hodil okrog na temu COP28, ki je bil v Dubaju, ne, ali kje. Je hodil okrog in je iskal podpisnike na ta papir, da bomo jedrsko energijo do leta 2050 potrojili. In seveda, naši predstavniki so bili zraven, kar je v redu, ne. Ker niso pa si zamislili, a je to realistično, a lahko to naredimo. Ampak ni bilo pa zraven ne Rusije, ne Kitajske, ne Indije, to so pa države, ki največ jedrskih elektrarn proizvedejo ali jih pa gradijo. Ne? In zdaj, če pogledamo, kdo prodaja v zadnjem času reaktorje, se vidi, da je tlele na tem grafu 41% jih je z Rusije, 33% jih je z Kitajske, Indija 7%, Južna Koreja 7%, Francija 5,2%. Seveda ZDA ni, ne, ker ZDA nima svoje proizvodne, ima boilerplate Westinghouse, ampak Westinghouse ni več v rokah tam, ki je bil. In zdaj, če bo res do leta 2050 potrojena, pomeni, zdaj imamo 410 obratujočih elektrarn, 410 po podatkih IAEA-PRIS. Do leta 50 bo 300 zaprtih. To pomeni, da bomo morali vsaj 1100 novih reaktorjev zgraditi. Ali če bi to rekel, od letos naprej, vsako leto 44. To je mission impossible. Največ reaktorjev, kaj je bilo do zdaj narejenih, je bilo narejeno 82, 83, po 33 na leto. Ampak to je bilo v špici špice. Ne? Zdaj pa boste videli po naprej. No, potem, če pogledamo ta isti nuclear pledge, da bomo potrojili, ne, je pa študija OECD-NEA. Aha, še nekaj moram reči. Tle noter ni pri vsakmu slajdu ni referenc. Če bo sreča mila, bo ta članek
z tako podobno vsebino z vsem referencam objavljen v sobotni prilogi Dela, tako da boste lahko tam dobili reference. Drugače me pa lahko tudi vprašate, pa bom posredoval reference. No, ampak v študiji OECD-NEA, neka preglednica malih modularnih reaktorjev, tam pa pravijo, ja, novi mali modularni reaktorji, med drugim, ne, da ne bom vsega bral, naj bi prispevali 375 gigavatov. Kajti, če bi hoteli potrojiti, to pomeni, da bi 2050 morali imeti 1160 gigavatov, ali če bi bila po 1000 megavatov ena elektrarna, ali 1 gigavat, je to 1160 elektrarn te velikih. No, te pa pravijo, če gremo pa na mali bi imeli od tega, od teh 1160 gigavatov, 375 gigavatov. Ampak zdaj, če gremo pa v praksi, če vzamemo mali reaktor, SMR po 125 megavatov, bi jih rabili 3000. Če bi pa vzeli standardni tip NuScale, ki ima 77 megavatov, bi jih pa rabili 4670 ali 233 od leta 30 naprej, ker pred letom 30 pa benga ne bo. Torej, po moje je to znanstvena fantastika in dokaz, da papir in študije prenesejo vse. Zdaj, na sliki 12 imate pa dve krivulji in ta temno modra krivulja prikazuje skupna moč jedrskih reaktorjev v svetu in to je po statistiki IAEA PRIS. In tam se vidi, da smo v 20 letih pridobili 7 gigavatov ali neto 7 elektrarn po 1000 megavatov. V 20 letih. Istočasno smo pa pridobili na soncu od 3 gigavate na 1650. Tako da kdo napreduje, kdo stagnira. Tle je čisto jasno. No in naslednja slika 13 pa kaže porast sončnih elektrarn v svetu in tam se vidi levi vogal je 3 gigavate, ta zadnja številka je pa 1630. Mit 3. Urana je na pretek. Ja, trenutno je urana na pretek, letno se ga nakoplje 50 do 60 tisoč ton rumene pogače. In potem pa na grafu pa vidite, kje je to. V Kazahstanu 43%, v Kanadi 15%, Namibiji 11%, Avstraliji 9,2%, Uzbekistan 6%, Rusija 5% in tako naprej. Tega je, urana je zakaj dovolj. Ok, ampak potem pa moramo še nekaj gledati. To je zdaj uran kot v obliki rumene pogače. To vse te države delajo, imajo to tehnologijo. Ampak ustavi se pri... Kaj je to rumena pogača? Rumena pogača je U3O8. To je, ne vem, oksid, uranov oksid. To je bil končen produkt rudnika urana Žirovski vrh. To je rumen prah, ki vsebuje pač 3 atome urana po 8 atomov kisika. No, tako. In to je gorivo? Ne, to je surovina za izdelavo goriva. To je treba potem najprej konvertirati. Ta U3O8 je treba najprej konvertirati, spremeniti v plin UF6. In UF6 se pa potem obogati ali v centrifugah, ali v drugih procesih, starejših. No in tle recimo kažem ta uranium conversion, tle se pa že malo komplicira. Je pa največja konverzija, največje kapacitete ima Rusija. Dobro, pol je Kanada, 28,5, pol pa spet Kitajska, 25,5. Francija je palček tle, 8%. Ampak največji problem pa nastane pri obogatitvi. Tukaj je pa prednjači Rusija z 46%, potem je pa Urenko, združenje Nemčija, Nizozemska, Anglija, 22,8%, potem je Francija
12,5, oni so imeli Eurodif, to je tisti famozni Eurodif, kjer je bil Iran vlagatelj, pa so ga pol ven vrgli, ne, po vojni, in Kitajska 10. Amerika ima tle 8,2, ampak Amerika ima v bistvu, v Ameriko obogatujejo Evropejci, ali Francozi, ali Nemci, Holandci to. Žal imajo Američani so opustili razvoj centrifug v neki fazi in imajo zdaj Iranci več in boljše centrifuge kot sami Američani. Pardon. Skratka, zdaj tega uranjenega pretek je sicer res, malo se zakomplicira pri obogatitvi, ampak če bi hotel potrojiti jedrsko energijo do leta 2050, potem bi morali tudi potrojiti rudarjenje, rumene pogače, bi morali potrojiti konverzijo iz U3O8 v UF6, bi morali potrojiti obogatitev goriva, bi morali potrojiti, ka potem, ko je enkrat obogačen v UF6, ga moraš pa nazaj pretvoriti v UO2, v uranov oksid, ki se potem sintra v tiste tabletke, ki mi je en kolega je prej mi pokazal, da je dobil v Krškem tisto tabletko. Ne? In potem je pa treba to dati v cevke iz cirkonija, ki tudi ga je treba dobiti nekje, ne? In to v 3-kratnih količinah do takrat, in potem izdelati gorivo. Skratka, koliko, kdaj, kdo bo investiral v vse te zmogljivosti, tega John Kerry v tistem enostranskem pamfletu ni imel. Mit 4. Dobavne verige se da hitro vzpostaviti, za cilj je potrojitve jedrske energije. Glejte, tle lahko enostavno rečem, da vse verige, ki so bile znane pred 30 leti na Zahodu, so več ali manj crkljne. In to pomeni ne, da so crkljne fabrike, ampak da seveda, najprej so šli ljudje stran na tiste službe, ki so delale, zdaj so pa v penziji. Takrat, ko se je jedrska elektrarna gradila, sem bil jaz mladenič za vse tiste, ki so tam gradili. In tisti so v penziji, če so še živi, ne? Tako da, tle je velik problem, ampak ostale pa so verige v Rusiji, ali pa so se naredile v Rusiji, na Kitajskem, delno v Koreji, delno na Japonskem, za parcialne. Evropa zelo, zelo žalostno. Amerika zelo žalostno. In zdaj, če bi hotel nove verige narediti, ja, tle rabaš na tisoče kadra, s tem Science, Technology, Engineering, Mathematics, rabaš metalurge, rabaš železarne, rabaš, ne vem, veliko stvari. Ne? In tudi mi smo imeli neki, a veste, Litostroj je tudi delal neki za jedrski gorivni cikl. Mi smo delali polarne žerjave, v Krškem je polarni žerjav iz Litostroja in tega so izvažali potem tudi v Rusijo. Litostroj je delal črpalke za zasilno hlajene sredice za ruske. V Sarajevu so delali ogromne cisterne, ki so bile del reaktorja v Černobilu, RBMK. Ampak to je bilo pa prošlo, se včasih rekli. Tako da to je težko. Potem naslednji mit. Pred referendumom verjetno ste večkrat slišali besedo taksonomija. Ne? Mislim, zdaj za tiste, ki obvladate francoščino, vam bi bilo to majhen lažji, za ostale bilo malo težji. Ampak to je v bistvu spisek, kaj gre na spisek. In zdaj na spisek zelenih, ne, ali pa ogljično nevtralnih je po dolgem pritiskanju pa kontrapritiskanju je komisija dala gor, da spada med nizkoogljične tudi jedrska. Ampak Nemci so dali pa zraven, ja, pa tudi plin. Skratka, zdaj imamo v taksonomijo pa še plin, da lahko iz plina delaš elektriko, in v taksonomijo pa še jedrska, da lahko z jedrske delaš elektriko. Ampak tam so pogoji taksonomije za plin, ki jih jaz niti ne vem, se me ni zanimalo, ampak so pogoji za jedrsko. In sicer tam mora biti jedrska varnost, jedrsko varovanje, mora biti safeguards, mora biti varovanje za varnost odpadkov, varnost izrabljenega goriva, morajo biti skladi za razgradnjo, pa tako naprej. In
tista država, ki hoče uveljavljati taksonomijo, mora imeti danes obratujoče odlagališče za nizko in srednje odpadke. To ga bomo mi imeli recimo z 2-3-letno zamudo, zdaj se dela na Vrbini, iz Silos, in mora imeti do leta 2050 delujoče odlagališče za izrabljeno gorivo. To je pa mečken, to bodo imeli pa Finci letos, ne, in jih bo stalo 7 milijard, nič več. Potem naslednji mit, elektrarno bomo zgradili v 6 do 8 letih. Ja, res je, v preteklosti so bile že te številke, ampak zdaj, če pa gledamo kruta dejstva, ne, je pa EPR, European Power Reactor, ki ga je delala firma Areva ali bivši Framatome, ampak to skupaj z Siemensom, takrat, ki sta bila še skupaj, so začeli, ne, na Finskem 18 let. V Franciji isti reaktor so lanskega zagnali 17 let. AP 1100 v elektrarni Vogtle v ZDA 10 let pa 11 let. Ampak od podpisa pogodbe pa, ne vem, 16 let. V Veliki Britaniji so 2010 sprejeli odločitev, da bodo gradili, 2016, to je za Hinkley Point C, 2016 so rekli, da bo to delala francoska, da bodo to 2 francoski, 17, ki so začeli delati in naj bi bilo narejeno 25, torej 8 let. Ne. Zdaj, ta zadnja številka je, da bo narejeno leta 31 ali po 21 letih. Torej, 21 let, ne. In zdaj, tisto, kar bi vas rad spomnil, ne, da je težko zdaj reči, ne, kaj bi finski, kaj bi francoski, kaj bi ameriški, kaj bi angleški inženirji pa industrija, mi smo boljši, ne, mi bomo bolj naredili. Je pa res, da je pa Južna Koreja v neprimerljivo bogatejši državi, ki se je reče Združeni arabski emirati, pa zgradila 4 reaktorje v recimo 8 letih vsakega, tako zapovrstjo. To pa ja, ne. Ampak so bili na eni strani Korejci, na drugi strani pa neskončno veliko denarja, ki ni bil problem. Mit 7. Cena jedrske elektrarne je znana in ni visoka. In to nam so servirali, ne vem, začeli so z 6 milijardami, pa pol na 9 milijard, kaj vem kaj, ne. Ampak zdaj tako, finska elektrarna, ta Olkiluoto 3, ki sem prej govoril, je štartala z 3 milijardami. Končala je z 13, ampak en reaktor, ampak Finci so imeli tako pogodbo, tako dobro pogodbo, da je večino te izgube je nosil Framatome pa Siemens. So imeli tako pogodbo. Ampak mislim, da take pogodbe ne bodo več podpisali Francozi. Potem Flamanville 3, ki bo lanski začel delati, je tudi iz 3 milijard je prišel na 13. 2 reaktorja v Hinkley Point C, tle gre pa že v znanstveno fantastiko, ne, naj bi stala 36 milijard funtov po cenah iz leta 2015. To je 9 let nazaj. Ali 57 milijard evrov po današnjih cenah za 2. To pomeni, kaj je 28 na en reaktor, 1600 megavatov, sicer je ogromen reaktor, ampak 28 milijard. Seveda to vključuje financiranje, ne. Še hujši je Sizewell, ali pa približno isto, no, ki pa pravijo, da bo pa 55 milijard evrov za 2. Ta Westinghouse Vogtle 2 AP 1000 sta stala skupaj 35 milijard ali tam 17 pa pol na en reaktor. Bolj žalostna usoda je bila pa usoda reaktorja Visi Summer, tudi Westinghouse AP 1100, ki so ga začeli graditi 13 leta, končali 17 oziroma prekinili 17 leta, potem, ko so vrgli 9 milijard že v črno luknjo. So pač nasedali, ne. Se pravi, Korejci so pa naredili pogodbo
fiksno pogodbo za 4 reaktorje za 20 milijard, ampak to je bilo 14 let nazaj ali 15 let, ne? Ki se je sicer potem podražila na 32, ampak še zmeraj so prišli na 8 milijard na enoto. Zdaj pa za SMR ni cen trenutno. Edino ceno, ki sem našel, je bila od TVA, Tennessee Valley Authority, kjer pa hočejo delati mali reaktor 300 megavatov od Hitachija, ta naj bi bil vrelo-vodni in oni so rekli 7,2 milijarde, ampak pazite, to je za 300 megavatov, ne? To pomeni 7,2, to je 21 za 900 megavatov, čist breku izzivalne cene, ne? No, to je bila zdaj, to je elektrarna, investicija, zdaj pa jedrska energija je poceni. Tle mi ni dal kaj, da ne bi citiral tisto, ki so nam takrat, ko sem jaz v šolo hodil, govorili, da bo, in sicer se rekel, too cheap to be metered, ne? Prepoceni, da bi jo sploh merili. To je izjavil 54. leta predsednik Ameriške atomske komisije. Pač se je izkazalo, da lih tako pocen ni in da so tudi eksterni stroški. In zdaj, tle imamo pa nekaj konkretnih, ne. 43 let stara elektrarna, pardon, zdaj že 44 ali pa 3, no, 44, ja, let stara elektrarna, ki je investicija že večkrat poplačana, ne, kljub temu, da ima veliko posodobitev in rabijo tudi za to investicije, ampak vseeno je amortizirana, je bila do leta 2022 po 34 evrov na megavatno uro. Potem so imeli pa tisto nezgodo z malim puščanjem, pa je morala elektrarna 2 meseca stati, da so popravili cevovode. In od takrat naprej je skočila cena na 43 evrov na megavatno uro. Še zmeraj izjemno nizko, ampak temu je treba prišteti 12 evrov za sklad za razgradnjo in pa za izrabljeno gorivo in pa za odpadke, tako da dobimo 55 evrov, ne? Ampak to je še zmeraj cena 55, pa se pa lahko samo vprašate, zakaj nimamo približno takih cen v naši industriji, pa v naših gospodinjstvih. Pa kljub temu, če prištevate omrežnino, bi bilo lahko nižji. Danes sem bil v Mariboru, pa sem vprašal, kakšna je cena na pragu Dravskih elektrarn, pa so mi rekli, da je to interna informacija, ki ne smem naprej prenašati, ampak vam garantiram, da je bila še nižja od tega, od te prve, ki je tle 34, ne. To so pa te fakti bruti, ne, ki pa se pa lahko sprašuješ, kdo pa zasluži, ne. No, zdaj pravijo, da je elektrika v Franciji cenej. Lahko da je, ampak moramo vzeti pol v upoštev še nekaj, ne. EDF je imela 22. leta letno izgubo 17,9 milijard evrov, dolg podjetja je bil pa 56 milijard. To so sicer izboljšali, tako da 23. leta je imela že 10 milijard dobička, ampak imela še vedno 54 milijard dolga. Tako da tista končna cena, ki je bila, se nekako se tam nekaj se skriva. Breku bolj tako trezne cene pa objavljajo za Hinkley Point C, to je 92,5 funta na megavatno uro iz leta 12. To bi bilo po današnji ceni, če preračunamo v evre, 159 evrov na megavatno uro. No, to je pa že bližje od tistega, kar je tudi Mervar med drugim govoril. Zdaj pa tako, za tiste, ki nismo ekonomisti, ampak ki znamo vse, mogoče mečkam čisto po najbolj osnovni kmečki logiki računati. Če imamo recimo v Krškem 1,2 gigavata, 1200 megavatno elektrarno, ta proizvede 10 teravatnih ur na leto, če investicija 15 milijard, glede na to, da denarja nimamo, si moramo sposoditi, če si to sposodimo in seveda mora država garantirati, pa če so obresti, to je hipotetično, če so obresti 5%, so obresti na kredit 15 milijard, skratka imamo skupaj 30 milijard. In če hočemo to odplačati v 30 letih, je to
1 milijarda na leto. 1 milijarda na leto, pa če pridelamo 10 teravatnih ur, je že iz naslova investicije 100 evrov na megavatno uro. Pa je treba imeti pa gor še gorivo, pa moraš imeti gor še vzdrževanje elektrarne, pa moraš imeti zavarovanje za strojlom, za požar, za odgovornost za jedrsko škodo, prispevek za občino, prispevek za razgradnjo, za odpadke, za izrabljeno gorivo, šolanje, plače oseba, valjda, ne? In pride potem sigurno na 150 evrov na megavatno uro. Ampak zdaj seveda, če meni pa Mrvarju ne verjamete in če verjamete samo a la carte ekonomistom, ki se vključujejo v razpravo, potem pa mogoče boste verjeli Dragiju. Dragijevo poročilo pa navaja, da so cene narasle za elektriko iz jedrskih elektrarn za 46% iz leta 2009, ko so bile $123 na megavatno uro in so bile lani $180 na megavatno uro. $180 je pa verjetno tam 160 evrov na megavatno uro. Skratka, čist pocen ni. Je, ampak čist pocen ni, ne? 9. mit. Jedrska energija je čista in prijazna do okolja. Zdaj, v EU ni več delujočih rudnikov urana. Največji rudnik je bil Vizmut v bivši DDR. Do 90. leta je delal pretežno za Sovjetsko zvezo in Združena Nemčija je porabila več kot 7 milijard evrov za okoljsko sanacijo, ki je trajala 25 let. Podobno, ne, malo manjši rudnik so imeli pa Čehi, kjer so proizvedli 110 tisoč ton urana, tudi večinoma za Sovjetsko zvezo, in večino teh rudnikov so zaprli leta 1995, zadnjega 2017, in samo za saniranje okolice rudnikov so porabili 45 milijonov. Zdaj pa, čaka jih pa do leta 2042 remediacija enega velikega območja, ki jih bo stala $2 milijarde, remediacija pa območja, kjer so izkoriščali, kjer so uporabljali in situ leaching. To pomeni topljenje rude pod zemljo s kislinami ali pa z drugimi kemikalijami. Tako da narediš le eno vrtino, daš kemikalije noter, pa če so primerna geologija, na drugi strani pa črpaš in ti ni treba nič delati, ne, in dobiš koncentrat uranov, ne. Ampak kaj ostane tam pod zemljo, je pa druga stvar in skratka, oni bodo porabili 2 milijarde. In zdaj podobne ekološke probleme z starimi rudniki, kjer so predvsem, tako kot imamo pri nas, mi imamo naš rudnik urana, ne, Čehi so proizvedeli 110 tisoč ton, mi smo imeli pa 100 ton na leto, 4 leta, ne. Mi smo bili palček, ne, pa ne moramo, 30 let ne moramo sanirati tistega, ne. No, pa je pa še ena stvar, ki pa v glavnem se ne ve, ko peleš uran na obogatitev, pomeni, imaš že UF6 v cilindrih, jeklenih cilindrih, ga peleš na obogatitev in tam iz 10 kilogramov UF6, ki je z naravno obogatitvijo, dobiš 1 kilogram urana, ki je bogat v uranu 235, 9 kilogramov urana 238 pa ostane v cilindru. In je teh cilindrov na tisoče v teh obratih za obogatitev. Na tisoče. In čakajo svetlo bodočnost. Kajti tega urana je preveč, da bi ga delal v metke, ker toliko metkov pa tudi ta najboljši ne rabijo. Teh DU, depleted uran penetratorjev, ne. Tako da to je ena stvar. No, potem mit 10, jedrska energija ni uvozno odvisna. To smo slišali. Mislim, ampak res bi rekel, ta je pa res bosa, ker rumeno pogačo moramo uvoziti, konverzijo moramo uvoziti, uranoheksafluorid moramo uvoziti, oziroma je odzunij, obogatitev urana, konverzijo nazaj v oksid, sintranje, izdelava gorivnih palic, cirkoni, vse rezervne dele za primarni krog in tudi za sekundarni krog, vsa maziva, se mi ne delamo, mi nimamo Shell rafinerije ali pa kjerkoli, da bi delala in tudi kakšna specialna maziva. Smole ionskih izmenjevalcev,
Ja, mislite, da jih pri nas delamo. Turbino, mislim. Tega mi pač nimamo, regulacijske sisteme pač nimamo, skratka, vse uvažamo. Stroški, MIT 11, stroški odlaganja nizko in srednje aktivnih odpadkov in izrabljenega jedrskega goriva niso problematični. Ja, zdaj za nizko in srednje aktivne odpadke se ne bom sekiral, to deluje. Jaz sem si, decembra sem si šel ogledati, kako je nemška firma Bauer delala zagatno steno na tem silosu BP, krasno so delali, do konca, v roku so naredili, do konca decembra so popokali, pobrali stroje in zdaj morajo naši skopati luknjo in potem bodo začeli delati notranji silos. To ni problem, to nas bo stalo na koncu verjetno 300 milijonov evrov, pa bomo imeli nekje 26-27 leta. Hrvaški odpadki ostajajo v Krškem, kaj nas briga, to je njihov problem, oni ga bodo odpeljali, ko bodo hoteli. Približno tako, ne. Žal smo dali vmes, ne, jaz sem se včasih šalil, ne, ampak žal smo dali za Krškem, smo dali zdaj 2 elektrarne, ne, ali kako, ena je že, mogoče celo 2, ne. Če ne bi bile, bi lahko sode noč zmetel, pa bi kaj šli, ne. Zdaj pa še tega ne moramo, ne. In mi imamo sporazum s Hrvaško, ne, in mi gremo lahko na sodišče in sigurno zmagamo, ne. Sam rad bi videl tistega, ki bo naredil izvršbo take odločbe. Zdaj pa, kar se tiče, problem je izrabljeno gorivo in v jedrski elektrarni imamo 1488 kosov izrabljenega goriva ali cirka 740 ton. Potem bom pokazal, ki pa imajo eno nesrečno lastnost, da pa vsebujejo 300 milijonov kirijev radioaktivnih elementov in to je pa problem. In sicer delno se neki, ne. Ena mala rešitev je bila narejena pred 2 leti, ko so 592 elementov od teh 1488 prestavili v 16 hermetično zaprtih zabojnikov, kjer se hladijo na zraku v posebni stavbi. Ampak to samo zaradi tega ne bi naredili v Krškem, če ne bi bil bazen poln in ne bi mogli več obratovati. Tako da oni so spraznili bazen, zdaj da lahko naprej. Delno so spraznili bazen, ne manj kot 1/3. Zdaj, kot sem že rekel, Finci bodo letos začeli polniti njihovo odlagališče, ampak so v to vložili ogromno denarja, ogromno znanja, delali so tudi za Švediji dosti skupaj, stalih je pa 7 milijard. 7 milijard, ne 7 milijonov. Ker to je 500 metrov pod zemljo v granitu in tako naprej. Zdaj pa poglejmo malo širše, tako da tele 7 milijard mogoče malo relativiziramo. 21. leta je bil pregledni sestanek pogodbenic pogodbe o varnem ravnanju z radioaktivnimi odpadki in gorivom, izrabljenim gorivom, kjer je Evropska komisija predstavila svoje poročilo, in sicer, da bo za razgradnjo 100 elektrarn v Evropi potrebno 65 milijard evrov. Torej 650 milijonov za razgradnjo. In tle smo nekje, ta denar mogoče še nekje zbiramo. Okay. Za odlaganje je pa njihova ocena bila, in to je po podatkih vseh držav, ker oni so samo naredili sumarno poročilo, je pa stroški za odlaganje goriva je pa 422 do 566 milijard. Če vzamemo neko približno srednjo vrednost, pomeni 5 milijard na eno elektrarno. Mi tega denarja žal ne zbiramo. Potem pa, če damo tle še pa 2 druga primera, Francozi so presekali kreganje okrog tega, koliko naj planirajo stroškov denarja za odlaganje visokoaktivne, in je vlada sprejela dekret. To bo 25 milijard evrov. Pika. Čeprav je njihova agencija za radioaktivne odpadke rekla, ja, mi rabimo vsaj 33 milijard. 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 33 milijard.
Ne, je bil Macron rekel, ne, 25, pa. Okay. Ampak je lepa številka, ne, čeprav imajo 56 reaktorjev, ne. Nemčija, te so pa mečkam bolj, ali pa približno enak, ali pa bolj velikodušni, oni imajo pa 6 milijard javnih sredstev, pa 34 milijard zbranih sredstev od elektrarn. Torej 40 milijard, ne. Angleži pa pravijo samo za razgradnjo, ampak oni imajo ogromno lokacij, tudi bivših vojaških, imajo 17 lokacij, oni pa pravijo samo za razgradnjo 130 do 148 milijard evrov. Tako da približno vemo, o čem govorimo. Tle ne govorimo o milijonih, govorimo o milijardah. Ne? Potem naslednji mit. Denar za razgradnjo in odlaganje na naravo in izrabljeno jedrsko gorivo že zbiramo. Računsko sodišče je nazadnje 2016 ugotovilo, da zbiramo premalo in da bi bilo potrebno samo za izgradnjo odlagališča nizko in srednje aktivnih odpadkov 484 milijonov. Ne. Dobar, jaz mislim, da mogoče bodo s 300 milijoni prišli za našo polovico. To pa vidite na strani 28, vidite, koliko je bilo denarja zbranka, kako se je to, ne. Do zdaj je bilo zbrano 220 milijonov v skladu, ampak večino tega je šlo za občino Krško. Letno, kar so dejali, pardon. Razlika, 220 denarja je ostalo, ampak tista razlika, ki bi morala biti, ne, je šlo pa več v občino Krško, kot v agencijo RAO za pripravo odlagališča. Zdaj, od leta 2022 je pa prispevek, se je pa povečal prispevek na 12 evrov na megavatno uro ali na leto 32 milijonov. No, in zdaj, če bi mi teh 32 milijonov zbirali 20 let, ne, od zdaj pa do 43, potem bi se nabralo tam 600 milijonov in s tem, ki sem prej rekel, bi lahko pospravili, bi lahko naredili razgradnjo. Ampak ni denarja za odlaganje goriva, pa ni. No, to je na strani 29, nadaljujem s tem. Lahko samo rečem, da če bi pa hotel zbrati, če bi rekli, ok, mi bomo bolj učinkoviti, kot predvideva Evropska komisija, mi bomo bolj učinkoviti kot Finci in rabimo samo 3 milijarde za odlaganje goriva. Nekje skupno, hrvaško-slovensko, 500 metrov podzemlja, to pomeni, da Slovenija rabi 1,5 milijarde, ampak to pomeni, da mi rabimo 79 milijonov dodatno na leto. Skratka, težava. Mit 13. Izrabljeno jedrsko gorivo se meri v gramih. In tole sliko 30 si pogledajte, to je pa večkrat in to je tisto, kako se bagatelizira nek problem in kako se ga naslavlja v javnosti, da komunalnih odpadkov zberemo Slovenci 300 do 400 kilogramov, 300 do 500 kilogramov in to je kot en medved, ne. Nizko in srednjih odpadkov zberemo 20 gramov in to je kot ena sinička. Visoko aktivnih odpadkov pa samo 7 gramov, pa ne bomo z tega delali komplikacije, to je ena kubilca. Jaz sem rekel, pa če bi saj vzeli primerjavo s črno vdovo, no. Ampak zdaj, na strani 31 je pa narisan en graf. Ta graf je vzet iz enega delovnega poročila IS, ki mislim, da je iz leta 2009, ali pa tam nekje, ko so gledali, to je kot priprava za odlaganje, pa to so grafi. Ta graf recimo kaže, kakšna je aktivnost goriva potem, ko ga vzameš ven iz sredice. In ko ga vzameš ven iz sredice, ima en gorivni element 1/18 bekerela, alfa, beta in gama sevalcev, ali po ta starem 27 milijonov kirijev. Po 10 letih pade to na 0,10krat, na 0,27, ali pa po 20 letih na 0,21. No, skratka, do zdaj zbrani je tistih famoznih 310 milijonov kirijev. Da dam to malo v perspektivo, to je več, če bi se to, kar je
teoretsko zelo težko. Če bi se to sprostilo v okolje, je to več kot Fukushima in Černobil skupaj. Ampak o tem se bodo ukvarjali vnuki mojih vnukov, če bo šlo tako naprej. No, in to je pol tudi na strani 32, ampak ja, še to moram reči, polovica slovenskih odpadkov, nizko in srednje aktivnih, pa ne pride nikamor blizu teh 300 milijonov kirijev, ker vseh tistih je samo 1000 kirijev. Torej, več tisočkrat manj. Ne? Zdaj so pa trmasti v genu, kajti oni pravijo, recimo, če greste na njihove spletne strani, pri izrabljenem gorivu pravijo, izrabljeno jedrsko gorivo je državna strateška zaloga. Jaz sem jim rekel, da mislim, če res tako strateška, pa državna, pa za božjo voljo ne jo prodajo strateško v Ameriko, v Rusijo, v Francijo, pa zaslužijo. Ne? No, in sicer nadaljujejo, gre za surovino, ki se jo lahko reciklira in ponovno uporabi kot gorivne elemente. Teoretsko, ja, s tem, da ta reciklacija sploh ni enostavna, pa sploh ni nevarna, ampak kar je tle, to je točno kontra taksonomiji. Taksonomija ne govori o recikliranju, pa ne govori o kurjenju plutonija v hitrih reaktorjih, ampak govori o odlaganju v globokih odlagališčih. Potem naslednji mit, kar me pa resno skrbi, jedrska elektrarna, glede na to, da takrat sigurno ne bom več aktiven, jedrska elektrarna v Krškem bo delala 80 let. In to zagovarjajo načrtovalci NEK2, in to pomeni, da bi morali narediti še drugo podaljšanje življenjske dobe elektrarne. Da pa tako, originalna življenjska doba elektrarne je bila 32 let polnega obratovanja na polni moči. 32 let na polni moči. In sicer omejitev je bila iz jekla reaktorske posode. To je tako 20 cm debela reaktorska posoda, 3 metre premera, 6 metrov višine. In vsi materiali se v nevtronskem polju starajo. Zgubljajo žilavost. Jeklo zgublja žilavost. In pomeni, da postaja krhko. In ne smemo si privoščiti, da bi recimo, če bi prišlo do neke nesreče z izlivom, da neka cev poči in potem vskočijo noter zasilni sistemi, ki vbrizgajo noter hladno vodo iz dorišča, ki ima recimo pozimi 5 stopinj, ki jo grejo na 5 stopinj. In potem bi tam stena reaktorja ima pa prej med delovanjem najmanj 280 stopinj in pride do termičnega šoka in bi lahko počeli kot nemški tanki v drugi svetovni vojni, ko jih je zadela ruska raketa. Ker so imeli Rusi toliko boljše jeklo, ker tle so še pol ena null ductility temperature, pač pri kateri temperaturi izgubi jeklo žilavost. No in to je ena omejitev. In tle se naši hecajo, podaljšali so, in ta krivulja, ki je na strani 33, kaže, leva krivulja je pred obsevanjem, desna krivulja, to je čisto schematsko, je pa po obsevanju, skratka, zgublja žilavost. To je eno. Drugo, vsi kabli se starajo in je težko vse kable v jedrski elektrarni zamenjati. Tretje so penetracije skozi zadrževalni hram za signalizacijo, za elektriko, za paro, za vodo in pa zvari zadrževalnega hrama, ker vse se ne da kontrolirati z ultrazvokom ali pa z drugimi se ne da, niso dostopni. In četrti problem je pa korozija, stress corrosion cracking, napetostna korozija in povezana tudi z vibracijami. Pač vsako jeklo, tudi žal, tudi nerjavno jeklo je podvrženo taki napetostni koroziji in lahko kadarkoli na kakšnem zvaru kaj poč. Skratka, jaz upam, da ne bo zmagal nad razumom
po hleb, po dobičku. Kajti seveda podaljšati življenjsko dobo iz 60, ki naj bi bila zdaj, ne, ki je že to nategnen, na 80, tle je vodilo, kar se mene tiče, izključno dobiček in jaz upam, da bodo upravni organi takrat tako imeli tok zob pa je, da ne bodo popustili pod pritiskom kapitala. Potem mali modularni reaktorji, 15. mit. Mali modularni reaktorji bomo lahko postavili vsako mesto, kjer je daljnovod. Ja, v principu ja, ampak tle, da to zelo skrajšam. Prvič, malih modularnih reaktorjev imamo na svetu, mislim, da je v razvoju 98 tipov. Vsaka majhen boljša univerza, ki ima nuclear engineering, razvija svojega. To je no-go. Tle bi se morali fokusirati na 3-4 tipe, dati masovno denarja noter, ne milijardo, ne vem, 100 milijard, in da se do leta 30 naredi prototip A, prototip B, prototip C, potem se enega ali dva izbere in se gre v serijsko proizvodnjo. Tega žal ni na vidiku. Tako da več o tem ne bom, ampak je pa še nekaj treba povedati. Tudi če bi postavili mali modularni reaktor v Trbovlje, pa v Šoštanj, pa v Maribor, pa v Ljubljano, se moramo zavedati, da tudi če je mali, rabi še vedno eno malo evakuacijsko cono, rabi en mali evakuacijski načrt in načrt za primer ukrepe v sili, kajti verjetnost nesreče ni nič, ne pa ne 50 ničel, ne. In rabi posadko v 3 izmenah v vseh teh mestih in rabi fizično varovanje. In to pa bolj zakomplicira. Torej, če bi že šli v male modularne reaktorje, bi se rekel, bi raje imel to, da se skoncentrirajo na enih lokacijah in da ni proliferacije tega. Mit 16. Lastništvo nove elektrarne se lahko deli. Ja, ampak mislim, dajmo, začel bom na tem. Če imamo eno elektrarno 1,2 gigavata, dobimo s tem 10 teravatnih ur, kar je 7 teravatnih ur več, kot imamo danes od te polovice. Ampak zdaj vsi pravijo, da bomo elektrike, če imamo zdaj 14, jo bomo rabili pol 28 leta 50. Ne? Ja, pa kaj nam bo? Zdaj, če pa delimo zdaj na pol, bo naše samo 5. To pomeni, da bo samo 2 več od tega, kar je Krško. Zelo malo pridobimo s tem, če delimo. Ampak druga stvar je, država po vseh mednarodnih konvencijah je država, na katerem teritoriju je reaktor, je odgovorna za jedrsko varnost, jedrsko varovanje oziroma security, za safeguards, da kdo ne ukrade elemente, da bi delal bombo, je odgovorna za jedrsko škodo, je odgovorna za varno ravnanje z radioaktivnimi odpadki in izrabljenim gorivom. In zdaj profiti, recimo, bodo šli na Hrvaško, bodo šli, ne vem, v Italijo, ne vem, Avstrijci, če bodo pri nas investirali, Madžarom, mi bomo pa nosili izključno vso odgovornost in riziko. Toliko na kratko. Potem se bližam koncu. To je pa din slajd, ki se povezuje z vojaško. Civilna jedrska energija ni povezana z vojaško jedrsko energijo. V glavnem drži, za večino držav od 33, ki to imajo, ne bi pa si upal trditi, da drži za vseh P5, ta glavne, pa za Indijo, pa za Pakistan. In zanimiv je citat francoskega predsednika Macrona, leta 20 je bil 8. decembra v železarni Le Creusot, ki izdeluje in izdelovala komponente za vojaški in civilni jedrski program. In tam je rekel, citiram, brez civilne jedrske energije ni vojaške jedrske energije. Brez vojaške jedrske energije ni civilne jedrske energije. Za Francijo to definitivno velja in on je tudi takrat najavil, da bodo leta 38 dali
bodo zgradili novo jedrsko letalonosilko. Drugače pa tako, da praviloma tak reaktor, ki imamo mi v Krškem, ali pa oziroma večinoma lahkovodnih reaktorjev pomeni, ali pa vrelovodnih reaktorjev, niso primerni za izdelavo plutonija za bombe. Kajti, če češ delati plutonij za bombe, mora biti gorivo zelo malo časa v reaktorju, in kar pa ni primerno. Ampak reaktor RBMK, ki je bil v Černobilu ali pa v Ignalini ali pa ja, Kursk, zato je tisti vdor Ukrajincev v Kursk z idejo, da bodo zavzeli kursko elektrarno, je bil zelo nevaren, kajti ta RBMK reaktor slovi po tem, da nima takega zadrževalnega hrama, kot imajo druge reaktorji. No, ampak te RBMK ali pa kanadski CANDU ima pa možno menjavo goriva med obratovanjem. Ne rabiš ustaviti reaktor, lahko, in tam pa seveda lahko rečeš, tale goriv bom pa je zelo kratko obseval, pa ga sistematsko tudi delaš. Seveda to lahko delaš, če tvoja elektrarna ni pod nadzorom Mednarodne agencije za atomsko energijo. Kajti inšpektorji bi to takoj videli. Potem MIT-18 obnovljivih virov ni dovolj. Ja, tle bom jaz samo dve stvari citiral. Ene 6 let stara študija, ki jo je koordiniral Inštitut Jožef Štefan, je rekla, da je samo na obstoječih strehah Slovenije je prostora za 25 teravat, za proizvodno 25 teravatnih ur elektrike. In drug je bila pa študija, ki je pa koordiniral EIMV, ki je imela pa določene rezerve, ampak tam je pa celo 95 teravatnih ur, sonce, voda, veter. Tako da to je pa res, da je pa problem v Sloveniji umeščanje v prostor, zdaj že praktično za vsako stvar. Pred 2 dnevi smo bili na obisku na Bledu, pa so se nam pohvalili, da njihova obvoznica za Bohinj 10 let visi na enih 3 parcelah 2 posameznikov, ki nočeta prodati. 10 let se matrajo z umestitvijo v prostor. Mislim, skratka, to so pa naši. In tega pa nimamo dost po Evropi tako. Potem MIT-19, tle pa že res blizu konca. Stroški po veliki nesreči so obvladljivi. In zdaj prva resna nesreča se je zgodila žal v ZDA na otoku 3 milj, Pensilvaniji, 79. leta. 140 tisoč ljudi so mogli evakuirati iz 32-kilometrskega kroga. Takrat so bili stroški čiščenja leta 93 1 milijarda, danes se ocenjuje to najmanj 2, 2007 so pa ocenili, da je škoda na premoženju 2,3 milijarde. Za Černobil sem najdel 2 študije, ker dolg časa nisem mogel najti, pa sem pa najdel 2 študije. Ena prav, da je bilo škode v 3 državah, Ukrajini, Belorusiji pa Rusiji, za 400 milijard dolarjev, druga pa prav za 700 milijard. Tretja nesreča je bila 2011 v Fukušimi. No, tam je pa lastnica teh 4 elektrarn, 3 so bile v obratovanju in so se sredice stalile, 4. sreč ni bila v obratovanju, je bilo gorivo odzunaj, ni bilo to hudo. In Tepko je bila lastnica in je 2012 naredila prvi, oni so jim rekli, biznis plan za remediacijo okolja. 25 milijard dolarjev. Čez 2 let so ga popravili na 109 milijard, 2014. 2017 so ga drugič popravili in jaz novejših številk nimam, 215 milijard dolarjev. Mislim, to niso milijoni, to so milijarde. Zdaj, jaz ne vem, kako Tepko lahko to preživi, ampak očitno mora biti ena velika firma ali ima pa odzadaj
japonsko vlado, ne vem kaj. No, 2014 je na zahtevo francoske vlade njihov največji inštitut jedrski pa za sevalno varnost IRSN je analiziral finančne posledice velike nesreče v Franciji. In je prva številka je bila za eno srednjo nesrečo 140 milijard evrov, za malo večjo nesrečo, pa ne največjo, 450 milijard evrov. Ampak to so oni všteli vse, koliko bodo zgubili na sirih, koliko bodo zgubili na konjaku, koliko bodo zgubili na šampancu, na parfumih, na turistih in tako naprej, v celoti. Ampak vse številke so nore in seveda to upam, da niso prenosljive na Slovenijo, ker pri nas tudi, ja, zavarovanje za odgovornosti se pa neha nekje pri milijardi, pri 2, ne. Ker, to je tudi zanimivo, zakaj je sploh jedrska industrija se razvila? Zato, ker so že takoj na začetku pametni ljudje rekli, jedrsko energijo je treba pospešiti. Zato je treba sprejeti mednarodne konvencije, kjer je jedrska škoda omejena. In so jo omejili na $5 milijonov v zlatu iz leta 74 ali 73. To se je seveda potem dopolnjevalo, tako da zdaj prijevamo nekje z vsem skupaj na nekje milijardo pa pol, 2 milijarde. Ampak zdaj pa, skratka, škoda je omejena, ampak dokazovanje škode je pa avtomatsko. Če pridejo radionuklidi iz tvoje jedrske elektrarne, si ti kriv, pika. Ampak si pa omejen v škodi, ne? Tako da drugače noben na zahodu ne bi šel, kjer je karkoli privatni kapital, ne bi šel v tak riziko, da bi moral pol ne vem kaj plačevati. No in zadnji mit, električna energija se ne da shraniti, tlej pa vem, da bo še naprej dost razvoja na tem, ne? Tudi med tem, ko govorim, verjetno se že kaj spreminja. Mi imamo na svetu 1,470 milijarde avtomobilov. Je to možno? Ja, če je 6 milijard ljudi, ne. 7 milijard mobilnih telefonov. Zdaj napredujemo, naraščamo, 40 milijonov je električnih vozil. To je bilo do konca 23. leta, tako da zdaj je že več tega, ne? Ali priključnih hibridov. Torej, to je dokaz, da se električna energija da shraniti v baterije. Ampak problem je, za koliko časa, pa v kakšni količini, pa tudi za kakšno ceno. No in zdaj recimo ta na strani 40 graf kaže, kako strmo narašča poraba ali pa vgradnja baterij. Na strani 41 pa pokaže, kako se narašča uporaba baterij v elektroomrežjih. In danes dopoldne smo bili v Dravskih elektrarnah Maribor, oni zdajle načrtujejo vgradnjo, mogoče že letos, če dobijo gradbeno dovoljenje, 60 megavatov kapacitete baterij, tako da bodo imeli za izravnavanje konic. In na strani 42 imate pa, kako cena baterij pada v dolarjih na kilovatno uro in ta zadnja številka kaže 111, ampak včeraj sem dobil podatek, da na Kitajskem ima že za 43 evrov dobiš kilovatno uro. Torej že tle, že za faktor, še za 50 dol. Skratka, da bi zaključil, bi rekel s tem, da je vsako pridobivanje energije ima prvič svoje zakonitosti, posebnosti, prednosti, nevarnosti in rizike za naravo, za človeka in za finance. In v naši zgodovini in predvsem v našem okolju praviloma nismo upoštevali eksterne stroške, tako da smo premogovnike in druge rudnike od živega srebra do svinca zapirali iz sredstev davkoplačevalcev. Vedno smo sprejeli zakon o zapiranju. Nikoli ni ben zbral v času obratovanja za to, ne? In tudi posledice obremenitve okolja in ljudi z izpusti iz industrije iz preteklosti praviloma ni šla v breme industrije, ki je onesnaževala. In to imamo primere: Idrija, Mežica, Anhovo, Žirovski vrh, Celje, Bela krajina, ne pozabimo pa PCB in pa še kje, ne.
In zdaj jaz mislim, da je čas, da naredimo 2 koraka nazaj in v miru trezno nadaljujemo s posodabljanjem nacionalnega energetskega podnebnega načrta NEPN, in v katerem obravnavamo vse možne scenarije za zagotovitev stabilne, zanesljive, okoljsko sprejemljive, ekonomsko vzdržne električne energije iz mešanice energetskih virov. Pri tem moramo dati poseben poudarek na grozeče klimatske spremembe, predvsem pa na zmanjševanje porabe in vzdržnost. In to sem hotel na prvih slajdih porabiti. Mi, če drvimo v tako porabo, v tak luksus porabe energije, ki imamo, nas bo narava sama tepla ali pa ne vem kaj bo. Ne? Žal drvimo nekam drugam. Ne? No in jaz sem tle v tem, se vidite, zaključil sem z eno mislijo, no, ne vem, da vrtenca, ne, ki ima mogoče lep pa dišet cvet, ima pa tudi steblo, ki je posejano s trni. Hvala lepa za potrpljenje. Ja. Ja, najlepše hvala. To je bilo zelo poglobljeno in upam, da nismo preveč nasičeni z nekaj s podatki. Dejstvo je, da zakaj smo danes tukaj na Društvu za mednarodne odnose, ker ta jedrska energija je posega v mnoge pore. Zadnji primer, ki je bil tako jasno povedan, ta nesreča v Fukušimi je povzročila, kakor smo izvedeli iz medijev, da je voda, ki je bila hladilna voda, radioaktivna. In ko so jo spustili ven, je to bil takoj velik konflikt s Kitajsko, ki je tisti trenutek rekla, da preneha uvažati ribe in morske sadeže iz Japonske. To je en primer. Ampak lahko se vrnem morda malo nazaj. Namreč jedrska energija, torej v obliki vojaške uporabe jedrske energije, je vzdrževala hladno vojno. Se pravi, jedrska energija je pomemben faktor v množici zadev, ki se dogajajo v svetu. Seveda, kako temu se ni mogoče izogniti. Tudi Černobil, radioaktivnost se je širila po celi Evropi. Se pravi, tudi tisto, kar morda samo en drobec, kar ste omenili, da škoda, kako se oceni. Kako se oceni škoda, ki je pravzaprav neizmerljiva v primeru Černobila, glede na širino. Torej, morda bi še par besed o tem, a je v sedajni vojni v Ukrajini, vem, da je IAEA kar naprej kontrolirala, kako je vzdrževana nuklearna elektrarna, govori se, da je to največja na svetu v Zaporižju oziroma Zaporožju. In te nevarnosti obstajajo z jedrskimi, bi rekel, napravami, ki so v svetu. Obstaja tudi nevarnost pri tej civilnih jedrskih uporabah. Recimo pri nas, kjer je reaktor v Podgorici. Je to nevarna stvar, ker namreč, zakaj na to napeljujem? In pa vračam se tistemu, kar sem rekel, zakaj je potrebno ljudi vprašati, če je to
tako varna zadeva, ali želijo imeti jedrsko elektrarno ali ne. To je samo par refleksij in seveda tu se skrivajo razna vprašanja. Domnevam pa, da bo več vprašanj še v naši publiki. Ja, jaz pričakujem vprašanje iz publike, ampak bom seveda odgovoril na to, kar ste me vi vprašali, saj probal bom, ker je bilo več, ni bilo samo eno vprašanje. Ja, se pravi. Torej, jaz se z vami ne strinjam, da je jedrska energija bila in da je garant miru. To je zelo rizičen garant miru. Večkrat smo bili že na tem tik pred zdajci, da bi prišlo do nesreče. Namreč jedrsko orožje je zelo zapleteno tehnično orožje in vemo, da v zelo zapleteni tehniki lahko kdaj kaj sfali. Drugo, pri temu lahko imamo napačen signal, ne, ker lahko imamo napačen signal od radarskih naprav, od satelitskih naprav, od vsega vraga, lahko pa napačno interpretiramo signal. Ne? Lahko imamo pa človeško napako. Tako da, tle jaz mislim, in imeli smo več teh near miss, ki je bilo tik pred tem, da bi prišlo do kakšne nesreče. In zdaj recimo, kaj se zdaj dogaja? Včasih so bile balistične rakete, ki se je vedel, balistična raketa po definiciji ima jedrsko konico. Ja ne, zdaj imaš manevrirne rakete, ki imajo lahko jedrsko konico, imaš balistične rakete, ki imajo lahko jedrsko konico. In kdo zdaj, recimo, kako naj bi ali Američani, ali Rusi, ali ne vem kdo, vedeli, katera raketa gre proti njim. Ne? In zato je bilo zanimivo takrat, ko so poslali tega Lesko, Orešnika, ne? So Rusi prej telefonirali Američanom, mi bomo pa nekaj izstrelili. Ne? Tako da, no, skratka, jaz sem striktno za to, da se gre v svet brez jedrskega orožja in da tudi Slovenija podpiše, ratificira pogodbo o prepovedi jedrskega orožja. Žal sem tle precej osamljen, ampak v parlamentu jih je kar nekaj, ki mislijo enako kot jaz. Zame je vsaka jedrska bomba preveč. Res pa je, da je zelo težko priti od sedanjega stanja, ki pravite 12.500 jedrskega orožja, na dol. Ampak to bi bilo treba, pač Američani pa Rusi so nekaj časa, ko so bili majhen bolj trezni ljudje na oblasti, so šli v to smer. Potem je pa Bush ukinil antibalističen misail, potem so INF ukinili, potem so ukinili Open Sky in pač zdaj smo v čudni situaciji. To je eno. Drugo, Zaporožje. Zaporožje, ja, je 6x po 1000 megavatov, je mogoče primerljiva z jedrsko elektrarno Gravelin v Franciji, sem tam je 6x po 900, Rusi imajo pa 6x po 1000. Okay. Rusi so jo zavzeli, jaz bi rekel čisto strateško, ne taktično, strateško zavzeli za to, da bi imeli energijo za novo priključene dele Donbasa, kaj je tam, in seveda Krim, ne, za ta pas ob Azovskem morju. In elektrarna je delovala, ampak potem je pa prišlo do razstrelitve enega zelo velikega, ogromnega jezu, ki se tam prigovarjajo, kdo ga je, ne, seveda Ukrajinci, da so ga Rusi, da so ga Ukrajinci, kar se mene tiče, bi bilo bolj v taktičnem smislu, da so ga to Ukrajinci, zaradi tega, da bi Rusom naredili veliko škodo, kajti voda se je pretežno na tista okupirana ozemlja Ruska zlila, plus zakomplicirala je hlajenje Zaporoške elektrarne. Tako da so Rusi, potem so pa, seveda so, jaz mislim, da je Zelenski hotel izkoristiti čist vse, da bi pripeljal NATO vojake v Ukrajino. Vse. In eno teh je bil tudi narediti eno zadevo z Zaporožjem. In mislim, da so ga da ga je Zahod prepričal, da je to predaleč, ampak vse je šlo pa toliko daleč, da so Rusi morali vseh 6 reaktorjev ustaviti in jih postaviti v hladno obratovanje, za kar rabijo pa zelo malo hladilne in vode in energije, in energijo lahko dobijo iz
če imajo 6 reaktorjev, imajo ne vem, 24 dizel generatorjev na lokaciji, tako da to lahko vladajo. Ne, to je to. Ste me še kaj drugega? Ne, ok. No. Širi se radioaktivnost. Ja, no, še to, ne, Kdo kontrolira zdaj Černobil? Še to, mislim, tam, kakšen razlog bi imeli Rusi, ne, Rusov ne smemo podcenjevati, ne, in ne vem, če so tako mazohistični, da bi si oni šli uničiti, zbombardirati, naredili jedrsko nesrečo z izpusti radionuklidov, ki seveda pretežno veter piha iz zahoda na vzhod. To pomeni, da bi pretežno rusko ozemlje bilo kontaminirano, ne ukrajinsko, pretežno. Tako da to je bil en nesrečen princip, nesrečen poskus Zelenskega. IAEA je pa potem kasneje postavila v vse, še v druge 3 delujoče jedrske elektrarne v Ukrajini svoje inšpektorje, tako da na licu mesta nadzirajo, kaj se dogaja. No. Ampak mislim, da pa IAEA tudi ne poroča in noče poroča čisto vseh detajlov. Prosim, kdo bo? A je mikrofon? Ja. Ja. Ne morem verjeti, da je bilo vse tako jasen. Pa se bo vsi pa lahko vprašamo, kakšno vino bo, belo ali rdeče? Najlepša hvala za to predavanje, res zelo izčrpno, profesorsko podano. Ibrahim. Jaz sem gozdar sicer po izobrazbi in verjamem v les, tudi energijo, in verjamem, da Slovenija ima ogromno lesnih zalog, čeprav je majhna država. Postane, ali mogoče je alternativa, da taka država kot Slovenija promovira les kot vir energije, ki je pa zelena, obnovljiva in da lahko tudi pospeši, da drugi ljudje razmišljajo o povezovanju po svetu. Ja, no, ni čisto, je v energy mix, ok, tle je. Glejte, mislim, Slovenija ima 60% teritorija so gozdovi in kakor jaz vem, da to sem enkrat računal, da iz lesne mase na podeželju pa sicer pridobimo 4 teravatne ure toplote, ne elektrike, toplote. Tako da to je kar, pri čemer ima pa Slovenija, ali ima, koliko ima 70 teravatnih ur toplote, poraba primarne energije, no. Kar je kar nekaj, no, je kar nekaj. In tudi, zdajte, ljubljanska toplarna zdaj bo en kotel, kakor jaz vem, predelala iz premoga na lesno maso. V Šoštanju razmišljajo, da bi tudi en kotel imeli na lesno maso. So določene toplarne po Sloveniji, ki že zdaj to uporabljajo. In seveda na kmetih veliko gospodinjstev še vedno ima kuri les, ne. Tako da to je, samo mora biti pač v določenih mejah, ne. Ne smeš preveč, mislim, mora biti prirastek lesa uravnotežen s tem, kar porabiš, ne. Zdaj še gospod hotel prej. Ja? A si hotel reči? Ja. Hvala lepa, moje ime je Tomaž Vraber, se opravičujem, ker nisem ne diplomat, ne ekonomist, ne atomski fizik, ne kot tega, ampak državljan, ki zanimam predelati celo vrsto člankov, še posebej v filologiji o tej problematiki. Hvala za ta pojasnila, ker so bila izjemna. Mislim, da se večina prisotnih, pa še večina javnosti največjega dela tega, kar ste nam razložili, predstavili, povedali, ne zaveda. Ampak meni se postavlja eno drugo vprašanje, ki je pa pravzaprav malo pred tem. Vedno bolj se mi zdi, da smo država brez koncepta. In v vseh razpravah o tem, ali jedrska energija ja, ali jedrska energija ne, ali kakšna druga, ali obnovljivi viri, ne,
še nikoli nisem zasledil vprašanja, kaj pravzaprav električna energija je. Ali je to tržno blago, zdaj se vidi, da je tržno blago, ali je, oziroma ali bi to moralo biti nekaj, čemur smo včasih rekli javno dobro. Zakaj? Zato, ker vemo, da preprosto lahko trgovino zapremo, če nam elektrike zmanjka. Mi se nismo opredelili, kaj elektrika za nas pomeni, kaj energija nasploh za nas pomeni, pa kakršnakoli že, in kako se do nje obnašati. Ker to, da se nenadoma nekaj, kar bi lahko, ali pa bi mogoče če ne moralo biti javno dobro znajti na trgu, se mi zdi, da ni dobro. Hvala. Ta je odlično vprašanje, odlična tema. In jaz delim vaše mnenje, da je naš koncept najmanj zamegljen. In tle bom dal eno primerjavo z enimi časi, ko sem bil jaz rojen. Torej se ne zavedam, ne? Ampak vem, da je en režim od leta 45 do 50, ki je imel neko vizijo, pa ne me čuden gledati, v 5 letih naredil Inštitut Jožef Štefan, Kemijski inštitut, Vakuumski inštitut, Inštitut za elektrotehniko, Inštitut turbinskih strojev, kemijski pa ne vem kaj. Zakaj? Zato, ker so rekli, mi rabimo znanje. Mi rabimo našo industrijo, ampak naša industrija ne moramo imeti brez znanja. No, takega sunka, da bi se nekaj tazga naredili v 5 letih, seveda so bili tudi drugi turbulentni časi, ampak takega ni, ne. Jaz recimo sem probal z določenimi stvarmi priti skozi ali pa zanimirati v državnem zboru, a pa tudi ministre, pa ni šlo. Recimo jaz 2 let pritiskam na to, kdaj bomo se odločili pa šli v izgradnjo, to je ena mala tehnična stvar, 25 kilovoltov AC izmenične napetosti za vleko po železnicah. Mi imamo še zmeraj tisto, kar so nam dali Italijani, tisto, kar so Italijani sebi zgradili za povezavo Trsta pa Reke. 3 kilovoltov DC, ne. Ja, pa ni časa, pa ni denarja, pa vse napake, ne. In zdaj smo delali novo progo, Koper Divača, se rekel, ja, boste dali, ne, 25 kilovoltov, ja, ne. Delamo novo železniško postajo Jesenice, delamo novo železniško postajo Ljubljana, Novo Gorico, neč. Imamo koridor, ki gre München-Istanbul, železnica. A veste, kje je enotirna proga? Ljubljana Jesenice. Imamo koridor Barcelona-Kijev. Kje imamo enotirno progo? Pragersko-madžarska meja, pa dobro, mogoče še na Madžarskem par kilometrov. Ampak zakaj ne? Ja, zato, ker ima marsikdo, ne, ima takole, ne, da vidi do konca nosu. In to premakniti je težko. Imamo pa strategiji. Jaz se nisem ukvarjal nikoli z Romi, vem pa, da je situacija ni optimalna, in enkrat sem se razjezil, pa sem en dan brskal samo po računalniku in sem gledal strategije na nivoju Evropske unije in strategije v Sloveniji. Takle fascikl, 4 centimetre materiala sem dobil. Vse je v strategijah, vse je v akcijskih načrtih. Je pa rezultat. Ne, tako da imamo težave, ampak ja, ne vem, drugega odgovora vam ne znam zdajle povedati. Trudimo se, pa dajmo se še bolj truditi. Je še kako vprašanje? A še kakšno jedrsko vprašanje? Tam na koncu, moj gospod. Najlepša hvala. Najprej bi vam čestitev za tole prezentacijo.
kaj takega bi bilo fino tudi ob razpravah teh političnih o jedrski elektrarni, ali ne. Pa se sam kaj dobesedno ne vplekam, kaj dosti to. Pa še, če se navežem eno anekdoto, bom povedal, da sem ravno Veselic, porodil. Moj oče mi podedoval sem eno garažo, ki je moj oče zgradil nekje, ko sem se jaz rodil, na želišču od železnice. In v pogodbi stoji, da če se bo gradil drugi tir, se bomo pač mogli to garažo porušiti. Koliko je stara garaža? 57. Zdaj pa eno resno vprašanje, zanima me situacijo pač glede iranskega jedrskega orožja. Pa me zanima, kakšno je vaše mnenje, ne govorimo zdaj o političnih razlogih, ampak tudi tehničnih. V koliko času so sposobni izdelati jedrsko orožje? Nekje berem spekulacije. Enem mesecu, 14 dneh, ne vem, kako imajo razvite oziroma obogaten urad. Če mogoče lahko to malo predelite, se vem, da čisto odgovor na to pač. Hvala lepa. Ne, čist odgovor ima danes sigurno gospod Blinken, ne? Jaz pač ne. Ne, glejte, ne Kitajci. Iranci imajo več znanja, več znanstvenikov, več inženirskega znanja kot vsi arabski sosedi skupaj. In oni imajo izdelava centrifuge, to ni jedrski problem, zato rabiš dobre strojnike. Kajti to je centrifuga, ki se zelo hitro vrti in mora takrat, ko se zelo hitro vrti, ne sme se razleteti, pa ne sme pasti ven iz ležajev. In pri čemer pač uran obogačuje. In oni so to obvladali. In ta, nažalost, je Trumpova vlada oziroma Trump sam prekinil ta iranski sporazum JCPOA, ki je čisto v redu delu proti Irancem, pomeni, da jih je omejil, res jih je drastično omejil v jedrskem programu, ni jim pa sprostil sankcij. Iran nikoli ni imel sproščenih sankcij, kar se tiče bančnih računov. Ni mogel. In Iran nikoli ni mogel, Iran je hotel kupiti 100 ameriških Boeingov, pa 100 Airbusov. Nikamor niso prišli, ker se je vse ustavilo med drugim pri bankah. No? Ampak to je delovalo. Na kar, ko so to ukinili, so se potem nekaj časa pregovarjali in ko je Biden prihajal in ko v volilni kampanji, Biden je rekel, jaz bom to takoj popravil. Nič niso popravili in so sankcije ostale in potem Iranu je bilo enkrat dosti in so pač zmeri v pogajalskem slogu so nabijali tempo in so začeli, oni so nazaj montirali centrifuge, ki so bile že odmontirane, nazaj zagnali terase, ki so bile že ustavljene, in so začeli obogatovati. In so šli, tudi prej so bili omejeni na, ne vem, 3,5% obogatitve, da so šli na 60%. Najprej na 20%, pa na 60%. Tako da od 60 do 90, kar se rabi za uransko bombo, par mesecev. Koliko imajo materijala? Jaz sem to lani računal za ne 8, 6 do 8 materijala, ampak ga morajo obogatiti. Ampak ko imajo, torej oni so šele pri UF6, tega imajo, skratka osnovno surovino imajo, zdaj morajo pa ta UF6 spremeniti v metal. To je pa pač en metalurški proces. Mislim, da je dvofazen, jaz sem zdaj že malo pozabil, nekaj enkrat dodajo natrij, enkrat dodajo nekaj drugega. Skratka, v 2 fazah dobijo uran, to morajo delati v vakuumskih indukcijskih pečeh, ki lahko da jih kje naskrivaj, nekje v podzemlju naskrivaj razvijajo, ampak Mednarodna agencija za atomsko energijo je za vsemi načini, ki jih ima, spremljava Iraka, in to niso samo inšpekcije na sajtu, ampak je tudi pregled vse literature, pa vsi obveščevalni podatki, ni ugotovila, da recimo na tem delajo.
Potem, ko bi imeli metal, morajo pa ta metal spraviti, morajo ga obdelati v neko kuglo in to morajo delati tudi v posebnih prostorih, da ne pride da se opilki ne vžgejo pa tak. No. Ko imajo to narejen, morajo pa potem delati na zunanjem delu jedrske bombe, če gre to za implozivno, da morajo narediti več plasti ta pravega eksploziva, ki se sinhrono proži, da to kuglo urana stisne. In poleg tega morajo imeti noter sred te kugle, morajo imeti pa nevtronski izvor. Skratka, to je kar malo zapleteno delo. Če grejo iz nič, jaz ne verjamem, da bi to lahko naredili v enem letu. To se mi zdi, da bi bilo zelo čudno. Zdaj pa tudi zavisi od tega, ali delajo bombo, ki bi jo dali v en kontejner, ali bombo, ki jo dajo na eno raketo. Ne? Ker manjša, ki je, verjetno več je razvoja od zadaj. Tako da jaz mislim, da mesec pred bombo, to je čisti larifari, razen, in to če zdaj sklepam po tistem, kar smo mi, takrat, ko sem bil z UNMOVIKom v Iraku, če imajo Iranci paralelno ekipo znanstvenikov in inženirjev, ki jih IAEA ne pozna in da jih imajo paralelno neke skrite. Ampak to pa ni tako enostavno, ne? Ker moramo vedeti, da je pa, če drugega ne je ena agencija, ena od večjih agencij, ampak ena je Mossad, ne, ampak ena od večjih izraelskih agencij je debelo infiltrirana v Iranu, kajti Izraelci so že zdavnaj ugotovili, da se zna z denarjem marsikaj kupiti, tudi človeške duše. In mislim, da do zdaj ni teh indikacij. Jaz bi rekel leto, dve, če bi se za to odločili. Pa še nekaj denarja je treba za to, ne, tako da. Pa tudi ne vem, če imajo, dobro, se Iranci verjetno bi lahko sami izdelali marsikakšno to opremo, če znajo delati rakete, če znajo delati drone, če znajo delati lastne radarje, mogoče bi tudi to kaj. Še kdo? Veleposlanik Kunič. Hvala za to veliko predavanje. Jaz imam samo eno konkretno vprašanje. Vi ste tukaj navedel res utemeljene, po mojem, utemeljene ekonomske razloge za to, ali se naj jedrska elektrarna nova gradi ali ne. Te razloge so kar, po mojem mnenju, kar prepričljivi. Kako pa to sprejema naša politična elita? Ali te argumente jemljejo resno ali ne? Ali so tisti, ki želijo samo profit in mislijo na nek osebno korist, pa tudi na politično, ker bi če bi kupili to iz neke države, bi imeli neko politično korist s tisto državo, kako pa to okolje gleda na ta vaša izvajanje? Ja, no, moram reči, da ima tale skupina tukaj, SDMO, ima privilegij, to je moje prvo predavanje na to temo. Jaz tega, če bo pa sreča, bo pa tole, polovico tega bo objavljeno v sobotni prilogi Dela. Glejte, dialoga, enakopravnega dialoga, širokega dialoga ni bilo. Jaz ne vem. In to, kar sem jaz videl, je bilo več ali manj navijaško. In jaz sem takrat v parlamentu rekel, da referendumsko vprašanje in obrazložitev, jaz sem rekel, to je za telebane, to je for dummies, ne? In tudi resolucija, ki smo jo sprejeli, ki so jo moji kolegi sprejeli, jaz sem glasoval proti, to je bila navijaška, to je, mislim, jedrska ali potop, ne? Mislim, druge alternative sploh ni, pa ne vem, ne? Jaz nisem a priori proti jedrski, ne? Ampak sem pa a priori, da se pa sadijo samo rožice, ne? Je treba z vseh strani, jaz sem prepričan, da sem kaj še pozabil, ne, tle povedati, ne? In marsikdo, mogoče bo pa drugi dal pa 20 pozitivnih strani. Recimo, jaz lahko rečem, da ena pozitivna stran sigurno pri jedrski je, ki jo pa naši nikoli niso izkoristili, sem jo pa jaz predlagal vladi oziroma premijeju
takrat, ko se je 22. leta, ko se je začela zadeva z Ukrajino, sem rekel, zdaj, če bo to kaj posebej eskaliralo, pa če bo energetska kriza, dajmo naložiti Krškemu, da kupi da kupi gorivo za dve polnitvi naprej, ne? Pa ni bilo, v Krškem ni bilo posluha. Ne? Tako da, prednost je, ti lahko imaš na zalogi za 3 ali pa 4 leta elektrike, ne, v gorivu, pač v neki shrambi, ne. To se da, ne, to je direktna prednost, drug pa ne vem. Pa seveda, mislim, to ne smem, da ne bom jaz moje kolege zdaj kam tlačil. Mi imamo zelo dobro posadko, ne samo v Krškem, tudi na inštitutih, predvsem na inštitutu Jožef Štefan, imamo kar neko količino raziskovalcev, znanstvenikov, ki se ukvarjajo z jedrsko varnostjo in to obvladajo. Mi znamo tudi obratovati z jedrsko elektrarno. Mi jo ne znamo izdelati, ne, pa tudi nimamo kapacitet. Tudi tiste, no to nisem tle v teh dobavnih verigah, predsednica gospodarske zbornice je enkrat rekla, da bi vsaj 40% lahko nove jedrske elektrarne naredila slovenska industrija. Ja, mislim, čakajte malo, to je bilo pa prošlo, ne. Mi še betonskega železa ne moramo narediti za elektrarno. Mi bi dali pesek lahko, pa cement, pločevine, ne vem, mogoče bi lahko, če bi prepričali lastnika železarne na Jesenicah, da zažene valjarno za tako in tako debelino pa količino jekla, drugače pa elektromotorje, taki, ki so tam tako veliki, jih mi ne delamo. Trafo postajo, to ja, v Ljubljani imamo, to je lahko, ampak drugega pa ne. No, daj, še eno vprašanje. Tam ne še gospod, ja. Zdaj se Če ne motim, prejšnji teden ali pa 3 tedne nazaj je Drago Babič pisal v članku o jedrski elektrarni, da Kitajci pa delajo menci ali 4 nove elektrarne, ki bi bile sezidane v 50 ali 52 ali 54 mesecih. Pa si je sprav zapomnil, ali je on mogoče kakšen napačen podatek širil? Članek od Babiča sem jaz prebral in je, kar se mene tiče, strogo navijaški za jedrsko elektrarno. Tako, kot so članki od Tavčarja in jaz ne vem, ali je Tavčar novinar Dela ali je Tavčar novinar Krškega. Ampak to, kar se tiče pa časa izgradnje, je pa možno. Pri Kitajcih je marsikaj možno. Oni so, če ste videli na YouTubu, so zgradili 160 kilometrov asfaltirane ceste brez enega človeka. Ja, so imeli pač robotiziran. Možno in ne smemo pozabiti, pogodbena doba za jedrsko elektrarno Krško je bila, če se dobro spomnim, 56 mesecev. In takrat, ko se je zidala, slogan je bil 69 online. Pa smo majčkeno zamudili, ampak je bilo od 69 je šlo na 81, ne. Krško se je dokaj hitro zidalo, ampak takrat je bilo, Westinghouse je takrat zidal eno za drugim po celem svetu. On je imel cele time, in tudi verige so delali, tam je bil, v Chattanoogi je bil naša reaktorska posoda narejena, naša 2 uparjalnika, jaz sem bil tam enkrat na obisku, to je fabrika laufala. Bil sem tudi v Franciji, glih v tem Crezoju, ki so delali, mislim, da je bil mogoče naš drug uparjalnik, je bil tam narejen, ali pa saj deli. To so bile ogromne fabrike, ki so delale, tako kot če bi včasih prišli v Litostroj. Koliko je imel hektarov Litostroj prej? 100, 200, jaz ne vem. Vse je bil Litostroj tam, ne. Danes je, ne, dve male fabrike, ne. Še tam je bilo eno vprašanje, pa bi pa jaz. Janko Valek, gospod Gregorič, hvala lepa za to zanimivo predstavitev mitov jedrske energije.
Jaz sem imel to srečo, da sem pred kakšnim dobrim letom bil povabljen v NEK in sem si ogledal to našo nuklearko in dobil same pozitivne ocene. Ja. Nekdanji direktor nam je povedal, kako to lepo teče, kako je naša elektrarna pravzaprav res takšnega problema in visoko kotira v svetovnem merilu. Pripričal mi je seveda, da je to zelo varen način pridobivanja električne energije in verjamem. Tudi podatke, ki smo jih doslej v letošnjem letu in v preteklosti dobil, so me prepričali, da pozitivno gledam na razvoj na tem področju in mora biti tudi, da bi glasoval v primeru referenduma na za, ne pa proti. Ampak, ker sem pravnik, se mi pravzaprav postavlja vprašanje, zakaj mi potrebujemo nek referendum za takšno investicijo. Tukaj gre vendarle za strokovno vprašanje in zdaj, če bo slovenski narod šel na referendum in odločil za, ali bo to večja teža v mednarodnem pogledu. Kajti prav gotovo bo v primeru, če bomo gradili drugo nuklearko, tudi zunanji faktor tisti, ki bo soodločal o naši gradnji nuklearke. V mislih imam močno proti gledanje v Avstriji. Nam so že najavili s Koroške v Avstriji, da so proti gradnji druge nuklearke v Sloveniji. To se bo verjetno nadaljevalo še kje drugje in bodo seveda ti pogledi verjetno tudi vplivali na naše razmišljanje in naš razvoj. Kakšno je vaše stališče? Ja, glejte, referendum je sporna zadeva, ne? Švicarji ga imajo za vsako pasjo uto skoraj, ne? Je pa način neposredne demokracije, ne? In zdaj, glede na to, da ta vrtenca ne samo lepo diši, pa lepo izgleda, ne? Ampak ima tudi par trnčkov, ne? Je mogoče dobro, da vprašamo vse prebivalstvo, a ste vi za to, da držite v rok to vrtenco? Ne vem. Je pa res, da referendum ni potreben in referendum je potreben takrat, ko nekomu prav pride. Finci so šli v NATO brez referenduma, Švedi so šli v NATO brez referenduma, a kdo mogoče dvomi v demokracijo na Finskem pa Švedskem? Jaz mislim, da ne. Tako da, ne vem, ampak a ste vi to vprašanje, ta isto, vprašal takrat, ko je bil referendum razpisan? Takrat je bil čas. Ne, je pa tako, da snovalci NEK 2 so se dobro zavarvali. Oni so že prej sprejeli resolucijo, ki je potrdil parlament z 85 sigurno glasovi za, ne, in mogoče enim proti, kar sem bil jaz, ne, pa en vzdržan. Kjer piše, da gremo v jedrsko energijo, ne. Torej, mi referenduma ne rabimo in zato je bil tisti tudi en spor, ne, zakaj sploh iti v referendum, če že resolucija na to prav, ne. Ampak to je politično, jaz se v ta del se tle v mojem prispevku nisem ukvarjal, ampak jaz mislim vsem, da jaz bi bil zelo za to, da damo ljudem, da se jih pač seznani z vsemi alternativami, ker če ni alternative, ja seveda, pol je jedrska, ne, če ni alternative. Če pa so neke alternative, pa dajmo pogledati, ne. A veste, vprašanje, kaj bo do leta 33. Zato sem dal tisti primer prej za baterijam, ne. Kdo bi si mislil, da bodo baterije tako padle? Kdo bi si mislil, da bo do sončni kolektorji šlo tako gor, ne. To je, ne vem, ne. Jaz mislim, da smo izčrpali našega gosta. Naj samo zaključim z tem, da verjetno bo znanost v naslednjih 20 letih našla še marsikak nov odgovor na stvari, o katerih danes morda še ne vemo dovolj. Torej, jaz se še enkrat zahvaljujem za to izvrstno predstavitev našega gosta
In še en aplavz in s tem zaključujemo današnji dogodek. Če kopija za vas.